Napadli so me zombi, od kje so prišli? Moj svet je grozljivka, nasilje in kri. Vsi, ki jih poznam, so se včlanili v klan. Lahko še zbežim ali čas, da se vdam. Vse do leta 10 sem užival v življenju. Hodil po svetu in špilo v bendu. Na to sem na našem novoletnem koncertu spoznal, da se svet zdaj spreminja v peko. Našel sem se v temačnem ambijentu, klubu z osebjem podobno Merlinu Mansonu. Ne razumem, zakaj nas sploh vabijo igrat, če nas gledajo, kot da nam hočejo glave na tnalo dat. Tonc je sreč pila, napadu kitarista, redar bobnarja, Helnarca basista. Odprl so jim lobanje, pojedel ven možgane, na to srepe poglede usmeril še vame. Tudi mrtvi so ustali, čez dober moment je vsak izmed njih spustil svoj inštrument. Zlačnimi pogledi so šli proti men, moram zbežat, pred me poje lasten band. Prijatelji so vlašniki, vsi so postali isti. Mahal sem po njih z Yamaha Pacific, prebil se do kombija, odpeljal neznano. Takrat sem na radiju prvič slišal to reklamo. To ni navaden lokal, to je zombi kafe. Osebje niso živi, ampak mrtvi ljudje. Komaj čakajo, da vate posadijo zobe. Delo na doma traja do sodnega dne. In kamarkoli pridem, vidim zombi kafe. Madison Square Garden, Champs-Élysées. Več ko jih postavijo, bolje jim gre. Ko si enkrat stopil not, pol nikoli več ne greš. To seveda ni bil izolirani primer. Vse se je ponovilo nedolgo zatem. V lokale, kjer sem se prej počutil domači, je prišel čuden folk in čudno ozračje. S friendom sem bil na kavi na obrežju Ljubljance. Okol naju so sedele same zelene face. Nikogar ne poznam, tle za šankom stoji pant, ki ima čupo čez obraz in roke kakor pajk. Prednje kolegu sploh uspelo naročit, mu je tipo trgal po obraza z belimi zobni. Špricala je krije, ostali so stal, pokaza zobe, obkrožen s kanibali, to bo zombi kafe. Sežem po bedinem orožju, ko je na dlani Heineken, Smirnov, Jack in Bacardi. Vsakemu sem razbil po eno flašo na glavi. In ravno ko me je najbližji zombi zagrabil, sem iz žepa potegnil zipota, ga uparil. Mrtvaki so zagoreli kot čarovnice na grmadi. Vrgal sem se čez šipo, kot se to v filmih dela. Zombi kafe za mojim hrbtom eksplodira. To ni navaden lokal, to je zombi kafe. Naše stranke niso živi, ampak mrtvi ljudje. Komaj čakajo, da vate posadijo zobe. Delo na doba traja do sodnega dne. In kamarkoli pridem, vidim zombi kafe. Madison Square Garden, do Champs-Élysées. Več ko jih postavijo, bolje jim gre. Ko si enkrat stopil not, pa nikoli več ne greš. Kelneri, mrtvi, stranke, mrtve. Šef je mrtv, čistilka, mrtva. DJ, mrtv, sendviči, mrtvi. Posel, laufa, zombi kafe. They are not men, monsieur. They are dead bodies. Dead? Yes, monsieur. Zombies. The living dead. Officers taken from their grave. For me to work. Sugar mill. Takrat si nisem mislil, da bo zombi kafe v bližnji prihodnosti postal največji svetovni biznis. Poslovalnice razparcelirane po vsakem mestu, kjer so zombiji, so oni in to je po celem svetu. Ekonomija je v krizi, njim gre če dalje boljš, vsi njihovi zaposleni delajo za stoj in ne plačujejo prispevke in vsega tega sranja, oni vejo. Mrtvaki ne rabijo zavarovanja in škoda je denarja, da bi si najel ta prave tudi za šanke in blagajne. Zdaj postavljajo kadavre, zmeraj več je mrtvih bendov, ki nastopajo brezplačno, niso lepi nezabavni, igrajo pa natančno. Najprej sem se spraševal, zakaj folk sploh hodi. Na to sem se posod začel videvat zombije. V službi na TV-ju, odrasli otroc. Ko si enkrat stopil not, postaneš reden gor. To ni navaden lokal, to je zombi kafe. Naše stranke niso živi, ampak mrtvi ljudje. Komaj čakajo, da vate posadijo zobe. Delo na doba traja do sodnega dne. In kamarkoli pridem, vidim zombi kafe. Madison Square Garden, the Champs-Élysées. In več ko jih postavijo, bolje jim gre. Ko si enkrat stopil not, pa nikoli več ne greš. Zombi kafe. Zombi kafe. Zombi kafe. To ni navaden lokal, to je zombi kafe. Kelneri, mrtvi, stranke, mrtve. Šef je mrtvo, čistilka, mrtva. DJ, mrtvo, sendviči, mrtvi. Posel, laufa, zombi kafe. Oh,